Naš sprehod po slovenskem avtomobilskem salonu, kako se to dobro sliši, začenjamo s prvo novostjo, ki se bo tu predstavila in ki smo jo videli začetek marca v Ženevi, zdaj pa že tule pri nas na gospodarskem razstavišču. Volkswagen Arteon, ki, ja, lahko rečemo, je morda za malenkost podoben Passatu CC, ampak s tem prinaša tudi, če dobro pogledate, novo obliko, nov dizajn, ki mu bodo verjetno sledili Volkswagenovi modeli. Tale športna limuzina prinaša novega igralca v ta razred, ki bo konkuriral tudi ostalim, recimo BMW-jevi in Mercedesovi. Sicer pa je čar lokalnega avtomobilskega salona ravno v tem, da je tukaj vse. Namesto, da večere za večerom prebijate na internetu, lahko tukaj vso avtomobilsko ponudbo spoznate v nekaj urah. Tisti racionalni in tisti čustveni del izbiranja novega avta. Saj veste, da se avto znajde na spisku potencialnih kandidatov za nakup, vam mora biti najprej všeč. In tu na salonu imate dovolj priložnosti, da se v vaš novi avtomobil tudi zaljubite. Potem sledi racionalna faza izbiranja avta, ko se ukvarjamo s ceniki in konfiguratorji. Tudi v tem pogledu vam obisk salona lahko močno koristi, saj lahko že na našem tehnološkem paviljonu hitro spoznate vse, kaj od tehnike in kaj od opreme je moč dobiti v ponudbi. Lahko se tudi pogovorite s trgovci, dogovorite za testno vožnjo in tako spisek možnih kandidatov še bolj zožite. In ker je izbira avtomobila v končni fazi spet odvisna od čustev, lahko pridete na salon po potrditev, kakšnega bi sploh imeli. Je pa res, da vas v tem primeru lahko bogatost ljubljanskega salona zavede ali celo zmede in vas spet postavi v začetno fazo izbiranja. Naš sprehod po ljubljanskem avtomobilskem salonu pa zaokružujemo še eno ženevsko avtomobilsko novostjo. Ford Fiesta, tokrat v preobleki Vignale, kar pomeni, da ne samo slovenski kupec, ampak tudi svetovni, evropski, zopet malo bolj gleda na majhne avtomobile, je morda malo bolj racionalen, ampak ima rad avto, ki je dobro opremljen in Vignale verzija vam bo verjetno ponujala gretje, hlajenje sedežev, morda celo kakšno masažo. Prihaja po Slovenijo Fiesta tudi v različici ST, kar bo pomenilo, da bo spet srce zaigralo tistim, ki radi malo bolj dinamično peljete v ovinkih in malo bolj pritisnete na pedalko za plin.